fakulteti smo se odločili, da bomo pripravljali poletne šole zaradi tega, ker verjamemo, da mladino to zanima. In to ne govorimo samo o maturantih, temveč govorimo tudi o mlajših. Predznanja ne pričakujemo, želimo pa si, da pridejo mlajši v stik s temi znanji in zato, da pridobijo dodatna znanja, da dobijo izkušnje, da dobijo en občutek, kaj posamezna področja ponuja. Zato smo tudi pripravili en širok spekter šol in znanj, tako da mogoče bomo pa za posamezno še več povedali. Nekako ste to poletno šolo torej razdelili na dva sklopa oziroma delali boste v dveh smerih in sicer na področju računalništva in telekomunikacij. Gospod Črpišnik, kaj lahko pričakujemo? Ja, lep pozdrav tudi z moje strani. Je v bistvu pričakujejo lahko zanimive naloge, zanimive izzive. Vsekakor pa lahko gledamo na to malce tudi drugače, da v bistvu vsi mi smo v neprestanem stiku z to tehnologijo, ki jo pa nažalost samo uporabljamo. Ne? Medtem pa, da bi pa z njo soustvarjali, delali neke zanimive stvari, nove stvari, da bi se počutili ob njej varno, da nas bi izvala recimo v tem našem novem svetu, tega je pa veliko premalo. Ne? In vsega tega nažalost se od naših osnovni šoli, srednji šoli ne dobi, ne? Prevladuje zgolj samo delo za računalnikom, samo sedenje in mogoče uporabljati takih osnovnih orodij, kot je Word, medtem ko pa te malce bolj zahtevne stvari se pa kar spregledajo. Ne? In tukaj je ta naš glavno poslanstvo, kjer mi želimo, da bi te prve korake le naredili vsi. Ne? Opažate torej, da morda pridejo študentje k vam z premalo znanja recimo na teh področjih. Je bil to tudi eden izmed vzrokov, da ste se odločili za ta projekt poletne šole? Glede na koliko našega izobraževalnega sistema ni čudno, da pridejo z premalo znanja in tako torej mi tudi ne pričakujemo tega znanja od njih, ko se nam opisujejo. Je pa res, da naša fakulteta slovi po temu, da je zahtevna. Zato, ker če se želi soočati s temi izzivi, ki jih je Matej izpostavil, moraš pridobiti najprej temeljna znanja in potem ta znanja tudi nadgraditi. In pogosto se, neupravičeno, mladi tega ustrašijo. In zato si želimo skozi te šole in pokazati, ne, da kljub temu te stvari niso takšen bav, da so ti izzivi zanimivi, da prečneš vsakdanje aktivnosti, ki jih upravljaš zdaj mimo grede, podrobne, ko jih spoznaš, jih drugače doživljaš. Ne? In na ta način jim želimo s temi nalogami omogočiti, ne, da pridejo v stik z nekimi znanji, ki jih lahko pa na zabavn način uporabijo tudi doma, v šoli, kjerkoli druge. Ne? Spravi, takšne vsebine smo izbrali. Če smo konkretni, recimo, kaj vse se bodo novega naučili, torej novega? Od 27. do 30. avgusta? Kako bi lahko najlažje rekel, ne, zapravi, mogoče so moderni ti neki šovi za razni kuharski in tako naprej, ne, in če zdaj gledamo na to, kar zdaj počnemo, nič druga, konzumiramo neko hrano, ki je že naprej pripravljena. Ne? Se pravi, tukaj pa smo v bistvu mi v vlogi kuharjev in pokažemo, kaj so prave sestavine, kako izmešati in kako lahko delamo razno razne stvari, sami ustvarjamo in v bistvu s tem nekako spopolnimo sebe in koncu tudi boljše razumemo to tehnologijo in tudi to, izboljšamo to komunikacijo z tem digitalnim svetom. Se pravi, to je tisto, drugače pa izkušnje kažeš iz minulih let, da so bili vsi zelo zadovoljni, navdušeni, dobili smo tudi pohvale od staršev, od vsega, da v bistvu si niso mislili, da je to kaj taga. Ne? To ni sedenje za računalnikom, samo sedenje, ne? To je v bistvu nekaj drugega. Ne? Kakšni so torej rezultati? Kakšni so rezultati? Ja, zdaj mogoče povem še malo bolj plastično, ne, konkretno. Ne? Se pravi, pri nas bo pripravljamo na iz področja telekomunikacij tri delavnice. Ne? Prvi dve potekata od ponedeljka do srede, potem imamo pa še tretjo, ki je četrtek, petek, ne? Tako da lahko nekdo, ki je zelo zainteresiran, se celo dveh odeleži. In sicer prvi dve sta razdeljeni v tak sklop, da smo si želeli pogledati v drobovje, ne? Se pravi, zdaj je en tak popularen termin, je internet stvari, se pravi, dijaki oziroma mladina, ki bo k nam prišla, bojo dobila eno tako tiskanino, elektronsko vezje, na katerem bojo merilniki temperature, vlage in bojo potem to povezali v oblak in potem preko telefona lahko dostopali do teh podatkov. To je na primer konkretno ena taka stvar, ki jo potem lahko vse te sestavine okusijo. Druga je posvečena bolj omrežju, se pravi pripravi omrežja. Vemo, da dosti mladine rado igra, pa ne samo mladine, igrice, ne? Se pravi igre. Ne? In te igre so zdaj precej interaktivne, zahtevajo tudi povezljivost dobro.
in neredko kdaj so zaradi tega, zaradi raznih zakasnitev težave. No, in tu se bojo posvetili, kako nastaviti eno tako domače omrežje, da bojo te zadeve dobro delale, kako potem tudi, če kaj ne dela, ugotoviti, zakaj ne dela. Ne. No, potem bomo pa to še nadgradili s to tretjo delavnico, ne, kjer bojo pa spoznali z vidika telekomunikacije operacijski sistem Linux. Se pravi, mnoge naprave v telekomunikacijah temelijo na Unix operacijskih sistemih in Linux je en tak zelo popularen, dostopen in en tak sistem bojo se naučili namestiti, uporabiti in tudi en svoj gaming server postaviti recimo v tem duhu. Ne. Mogoče, če še sam dopolnim, ne, seveda, pri nas v bistvu primarno bomo razvijali tudi igre, ne, se pravi, kako narediti igro, ne, moče čisto nazaj naštajemo delavnice, ne, moja prva Android igra, ne, potem imamo programiranje za dekleta, ne, se pravi, deklet je žal premalo v našem poslu tega. Torej tudi vabljene, ne, da vabljene, se odrežijo, da se opogumijo. Tako letos upam, da je že kar dost ljudi prijavljenih deklet. Potem imamo tudi izdelaj razvrščevalnik za bombone, se pravi neko bolj konkretno nalogo, kjer bo v bistvu z roko tako je videl končni izdelek, ter še eno, ki je v bistvu za izdelava 3D iger, se pravi tukaj se bo naučil, kako modelirati in narediti nek model, ga temu uporabiti v neki igri, ki se v bistvu nekaj manjšega se premika nek igralec ali kaj podobnega. Skratka, na en res takšen sproščen, družaben, igriv način se bodo lahko naučili marsikaj novega, pridobili marsikatero znanje, konec koncev pa verjetno jim to služi lahko tudi kot upogled, ne, za nadaljevanje izobraževalne poti, ne, študija. Absolutno. Jaz na to gledam tudi kot dodatna motivacija. Vete, na fakulteti smo zelo hrepenimo po študentih, ki jih zadeve zanimajo, ki porivajo naše meje z vprašanje. Pogosto so študenti oziroma dijaki navajeni poslušati pa ponavljati. Ne. Mi se želimo pa vzpodbuditi, motivirati dijake, da prepoznajo v sebi tisto, kar jih ščemi in da že v preden pridejo na fakulteto, se pričnejo dodatno izobraževati. Mi smo jim na voljo, tudi izven teh šol, za tiste, ki so najbolj motivirani in si želimo tvrstnega sodelovanja. In seveda, tako smo že omenili, ne, dekleta se odlično znajdejo pri nas, pa se nažalost ne odločajo tako pogosto, tako da ljudno vabljena. Torej, prijave so še odprte, možnost je še prijav? Ja, pri nas je žal nekaj šol že polnih, ne, medtem ko pa ostale so pa še nekaj prostora, ne, tako da pohitite, ne. Vsekakor bi pa tudi še omenil, da ne smemo to gledati samo kot neka nadaljna pot, ne. Ta znanja so pomembna za vse nas, ne. Danes, jutri in ni nobenega poklica, ki bo lahko brez teh znanj uspešno bival v prihodnosti, ne, tako da vsi smo potrebni tega znanja. Ne? Skratka, gre za pridobivanje znanja za življenje tudi. Tako. Živimo v takšnem svetu, da je, so ta telekomunikacija, računalništvo prepleteno vse okrog nas. Ne? Za sobivanje z digitalnim tako. Svetom. Ne? Sicer pa vse informacije, kar se tiče poletne šole, najdejo na vaši spletni strani. Tako, najdete na spletni strani fakultete in inštitutov. Za področje telekomunikacije so prijave odprte do 22. avgusta, tako da ste vljudno vabljeni, da se še prijavite, še imamo nekaj prostih mest. Ostalo pa podrobneje na spletu ali pa neposredno pri kontaktih.